Še tretjič ta mesec so se naftni derivati pocenili. Liter 95-oktanskega bencina je cenejši za 5,2 centa, po novem stane 1,38 evra. Liter dizla se je pocenil za 4,2 centa in zdaj stane 1,4 evra. Pocenilo se je tudi kurilno olje, liter za 4,1 centa. Cena 50-litrskega rezervoarja 95-oktanskega bencina je tako dobrih 69 evrov, dizla pa dobrih 70 evrov. Nove cene bodo na vseh bencinskih servisih po državi in pri ponudnikih kurilnega olja veljale do vključno 12. januarja. Inflacija pa ne popušča. Cene življenjskih potrebščin so se v zadnjem letu zvišale za 2,7 odstotka. K inflaciji so tudi tokrat najbolj prispevale cene hrane in brezalkoholnih pijač, ki so se v zadnjem letu podražile za 4,5 odstotka. Podražili so se tudi stanovanja, voda, energenti, zdravstvo, restavracije in hoteli. Nekaterim potrebščinam pa so cene vendarle padle. Katerim? Mark Vidrih. Ena od ljubljanskih tržnic dan pred Silvestrovim večino nakupov danes predstavljajo sestavine za novoletno večerjo. Kaj bo na mizi tokrat? Malo dojka pa mora biti, pa francoska, pa biftek, ne? Ena pečenka, pa zraven vse priloge, pa ena krasna juhica, pa predjed, pa tudi pijača bo različna, najmanj 3 vrste. Slavnostno in z bolj prestižnimi sestavinami torej, kaj pa cene? Koliko več bo letos stala priprava novoletne večerje? Kar precej, mislim, da kar enih 10%. Na splošno? Na splošno. Danes recimo sem kupila ribo, ne? Ja. Ampak je kar še nekako znosno. A veste, kaj se je podražilo? Meso, testenine tudi, ne? Pa zelenava, recimo na glavni tržnici je zelenava zelo draga, ne? Bili dražje, no pa tle tudi. In kaj pravi statistika? Najbolj za skoraj četrtino se je v zadnjem letu podražilo goveje in telečje meso, sledijo zamrznjeno sadje, kava, brezalkoholne pijače, sveži morski sadeži ter olja in maščobe. So pa na Sursu zabeležili tudi nekaj pocenitev. Za dobrih 13 odstotkov se je pocenilo oljčno olje, za dobre 4 krompir, malenkost cenejši, so tudi sveže ribe, riž, zelenjava in moka, od hrane pa še k energentom. Pocenili so se naftni derivati, za katere vemo, da prav tako močno vplivajo na inflacijo. Pocenila so se tako tekoča kot pogonska goriva. So se pa po drugi strani podražila trdna goriva in električna energija. Cene goriv in energije so se v letošnjem letu v povprečju tako zvišale in sicer za slaba 2 odstotka. Zdaj pa še nekoliko bolj v preteklost, kaj se je najbolj podražilo v zadnjih 5 letih. Če pogledava od začetka leta 2021 do danes, so se najbolj občutno zvišale cene hrane in brezalkoholnih pijač, in sicer za 38 odstotkov. Prav tako so se zvišale cene v restavracijah in hotelih za 37 odstotkov. Nekoliko manj pa so v zadnjih 5 letih zrasle slovenske plače. Povprečna bruto plača je v zadnjih 5 letih zrasla za približno 30, povprečna neto pa za približno 27 odstotkov.